Lep pozdrav vsem skupaj, nepremičninski na sveti danes iz ene res čudovite parcele na Pohorju. Nahajam se v bistvu v osrčju Pohorja in sem se spomnila, da bi lahko mogoče posneli nepremičninske na svete z eno prav posebno temo in sicer na kaj paziti pri nakupu parcele. Ponavadi se ubadamo samo z, kak bi rekla temu, pravnim vidikom, torej dostop, predkupna pravica, ne vem, namembnost zemljišča, komunalna urejenost in te zadeve, pozabimo pa na tri zelo pomembne stvari, ki se vam lahko hitro zgodi, da se boste na njih spomnili, ko bo vaša sanska hiška že zgrajena. Prva zelo pomembna zadeva je pazite na sonce, pridite na parcelo 3-4 krat ob različnih časih, ne vem, recimo zjutraj, ob 12, zvečer, kaj se vam lahko zgodi, kupujete parcelo do povdan, popovdan pa recimo na tisti lokaciji sploh sonca več ni, jaz recimo sama živim v hiški, kjer je eno uro pa pol sonce, mislim eno uro pa, ja, oziroma nekje 2 ure bi lahko celo rekla, prej zaide sonce kot 200 metrov naprej, zaradi tega, ker je en hrib in pač se tam sonce hitro umakne in mene to ful moti, ker če delaš cel dan, se ti lahko hitro zgodi, da prideš domov po napornem dnevu, se sedeš na teraso in si brez sonca. Tako da, ta zadeva je za mene res number one, zaradi tega, ker lahko vam to iz vlastnih izkušenj povem, kak moteče zna biti to. Druga zadeva so prometne povezave. Lahko živite samo 2-3 km iz centra mesta, pa se vam lahko hitro zgodi, da na tisto lokacijo, kjer morate dosti krat iti, bodo vaši otroci mogli stopiti na 2 avtobusa na mesto na enega, zaradi tega, ker so tam prometne povezave slabše. In tretja zadeva, ne pozabite na to zadevo, zato sem tudi na začetku rekla, da idete večkrat na parcelo, ker boste videli, kaj se dogaja tudi v okolici in sicer pazite na sosede. Sosede si lahko sami še zdaj izberete pri nakupu parcele, spoznajte jih, pogledajte malo, mogoče kaki način življenja imajo in te zadeve, tak da. To so moje tri stvari, ki se mi zdijo izredno, izredno pomembne pred nakupom parcele. Tako da, dajte upoštevati to. Če vam je bil posnetek všeč, lajkajte, naročite se na naš kanal na YouTube in veseli bomo, če boste posnetek tudi delili. Hvala.